V današnjem večernem pogovornem terminu gostimo Petra Jančiča, nekdanjega odgovornega urednika in zdaj novinarja Dela, predtem tudi urednika notranje politične redakcije Na večeru. Skratka, gre za medijsko oziroma pardon, novinarsko persono, ki jo poznamo vsi. Zahvaljujem se ti za čas, lahko se tikamo tekom intervjua, kolegi smo i podcehovski. Pa hvala za tvoj čas. Ne? Gremo kar na prvo vprašanje, sicer kaj zdaj trenutno delaš, da razjasnimo malo o poslušalstvu? Na komentator sem na delu, pišem zgodbe, lahko jih berejo bravci, najbolj tudi vidijo in preberejo. Ne vem, včeraj je bila o vineta, kaj na vladi delajo trenutno? To me je presenetilo, moram priznati, ko sem gledal neko okroglo mizo, ne vem za točno teme, mislim ta vroči stol, ko vodi Vladimir Vodušek na nacionalki, ne vem za kaj se je šla še tema, ampak pojavil se je tudi Danilo Slivnik v enem pač prispevku, ne? In je bil predstavljen kot komentator Dela. Ne? Tebe zasledim jaz včasih v sobotni prilogi, njega niti ne. Kaj dejansko zelo pomeni komentator Dela? Komentatorji pač stav, novinarji imajo pogodba, kolektivna pogodba to določa različne razvrstitve. So na začetku vestičarji, kasneje poročevalci, specializirani novinarji. Najvišja možna razvrstitev, ki je predurednička, je komentator. Ali pa deloma je lahko, komentator se lahko deloma celo boljše plačali na uredniku pod notranjih pravilih. Jaz sem slišal, da si se te hvalil, da ti niti ni toliko slabo zdaj. Kar se tiče osebnega življenja, živim zdaj dosti boljše. Ne, profesionalno, mislim na delu pač to. Ne, govorim, glede kar se tiče osebnega življenja, živim danes dosti boljše kot prej. Kar se tiče plače, je seveda bistveno nižja, kot je bila prej v Gorju, urednik je sjajno plačan, ampak mislim človek, ki bi zmogel preživeti z manj in čist dolje služi. Pa je običajno to, oprosti mi, vsaj še ti dve vprašanje, da se stavim, a je običajno to, da recimo nekdanji kaj predsednik nadzornega sveta pa odgovorni urednik kar nekrat postaneta komentatorja te iste pač hiše, ne, v tem primeru Dela? To je popolnoma običajno. Na Delu je vrsta nekdanjih odgovornih urednikov, ki imajo tak status. Sam sem kot odgovorni urednik se z njimi tudi pogosto posvetoval pri sprejemanju odločitev pomembnih za hišo, so mi pomagali. To so v glavnem zgledne, spoštovane osebnosti, vse jih najbrž poznate, gospod Maršol, Pit Dobršek, ki je bil nekoč ne samo urednik, ampak tudi predsednik uprave, ki je vodil časopis v času osamosvajanja, ki je izdelal, naredil tisto, kar je danes. Tudi Darjan Košir, denimo, je bil nekoč odgovorni urednik, danes bil je moj namestnik in je danes tudi namestnik od gospoda Markeša, mislim, da je to običajno. Tudi, če pogledate Na Delu, gospod Borko Dekorti je bil nekoč urednik, je kasneje, je več čas novina. To je mene, čisto normalno. Mene tukaj bolj zanima, in to je zadnje vprašanje, ki ne zaključi ta uvodni del, ne? Kak sta se recimo ti pa Slivnik razumela takrat, ko ste ti odgovorni urednik, on pa predsednik nadzornega sveta Dela? Sta dobro sodelovala, sta bila kolega? Predsednik nadzornega sveta je bil gospod Zupančič. A, oprosti, ja. Predsednik uprave, direktor podjetja. Ja. No, se opravičujem s to nepako, imam neke druge stvari zdaj v mislih, vredno veš katere, ampak kako ste se takrat razumela, ko bi on predsednik uprave, ti pa odgovorni urednik, sta sodelovala dobro, bila kolega, sta še vedno kolega. Gle, kot sem prej povedal, jaz sem zelo odvisen od nekega znanja in teh bivših odgovornih urednikov in moj priznati, da mi je zelo dosti pomagal tudi gospod Slivnik, ki je bil nekoč tudi eden od ključnih urednikov Dela v času osamosvajanja, ne samo novinar, ki je in to je v tistem času, ko so ta časopis naredili kot res uspešen nacionalni časopis, ga ukrepili na trgu in je zelo dobro poznal hišo, njene notranje probleme. In v tem smislu je bil za mene zelo pomemben vir informacije. Jaz sem prišel iz konkurenčne medijske hiše, zato sem z nekega drugega vidika poznal. Mi smo pač ocenevali vsa leta, kaj se dogaja na Delu, ampak kot konkurenčen časopis so bile te notranje informacije o ljudeh za mene nepredstavljivo koristne. Mislim, da smo v tistem letu pa pol zelo korektno sodelovala, imela smo da je tudi različne poglede, ampak sva to razreševala za zaprtimi vrati in nikoli javno, jaz mislim, da je to tudi prav. To sem vprašal zaradi tega, ker je Slivnik recimo pred tvojim imenovanjem, ne, kateremu se vrnemo morda malo kasneje, izjavo, ne, da pač bi bilo porazno za novinarsko hišo Delo, če bi urednik, odgovorni urednik, glavni urednik prišel od zunaj.
mislim, da ni mogel najti rešitve odznotraj in da je zato se na koncu odločil za to zunanjo rešitev. Ta rešitev zunanja ni bila preprosta. A vendarle se vkup bivših odgovornih urednikov, na katere si ti, tudi ti pristal recimo v nekih odločitvah, ko na vsko govori s njimi od 170 ljudi. Zagata je bila v tem, da je pač zapis tak predno je gospod Slivnik postal predsednik uprave 2 leti dramatično zgubljal naklado pravcev. In da je vladala precejšnja notranja anarhija in rasula. To je pač bil položaj, ki sem ga jaz prevzel. Vsak urednik, ki bi ta položaj prevzel, je vedel, da bo v hudih težavah. Gospod Perović, prejšnji predsednik uprave, je dosegel, da so za urednika imenovali v nadzornem svetu gospoda Janija Virka, ki je potem, ko bi moral prevzeti položaj, se odločil, da sem ne pride, ker je ugotovil, da je to pretežko, da je to nemogoče voditi. In je ostal na televiziji in je bil časopis dolge mesece čisto brez odgovornega urednika. To je položaj, ki sem ga jaz takrat prevzel. In gospod Slivnik, kot novi predsednik uprave, je moral najti urednika. Nima nobene izbire. Moral ga je najti. A lahko brati ja, tukaj, v kakšnih odnosih si bil s Slivnikom, preden si prišel na tem? Pa praktično nikakršnih. Jaz sem bil v konkurenčni hiši, urednik, mene je... Jaz sem zelo dosti komuniciral z gospodom Perovićem, ker smo zelo pozorno spremljali dogajanje v konkurenčni hiši. To moram priznati, jaz sem takrat kot urednik dal tudi neko navodilo, da se zelo dosti v tem piše, ker nam je to koristno. Čim več se piše o zdrahah v konkurenčni hiši, tem boljše je za tvojo, ker lahko več prodaš, kjer oni izgubijo. In tudi takrat, ko je neko jutro poklical, smo se ravno pogovarjali o tem, kako bomo to tada zgodbo delali o zdrahah na delu. In bil kar, ko sem, kdo bo to delal, jaz na tem odločal, ne, bo delal, ne vem, gospod Borut Mekina, ki je bil moj sodelavec pa namestnik, ko bo delal nek novinar Mariboru in sem videl klic od gospoda Slivnika in sem bil kar malo navdušen, da bo mogoče zdaj kaj zvedel, da bomo še lažje se odločili, ne, koliko je zdaj pomembno, koliko se tam dogaja. Sem bil, ko me dvabil na delo, sem bil potem čisto šokiran, ko sem slišal, kaj ima v misli, tega niti slučajno nisem pričakoval. Ampak vendar, recimo, ko je bilo glasovanje za tebe kot odgovornega urednika, vemo, da aktiv dela je bilo glasovanje negativno, 10%, 17 glasov za in veliko proti. Ti si ponudil odstop, Slivnik je bil proti, ti si sem pol sprejel v mesto odgovornega urednika, vendar kaj, potem si ti pri njemu zelo cenjen bil pred tem, da je on tebe kljub temu negativnemu mnenju forseril na... Da, ker 17 za, 115 proti, to je res odpira vprašanje. Spet je pač treba gledati tisto situacijo, kakršna je bila, ne? Časopis je bil pred mano brez odgovornega urednika, to je nemogoč položaj. Odgovorni urednik je bil odstavljen. Prejšnji, odgovorni urednik je bil odstavljen, nov odgovorni urednik je bil imenovan in se ni pojavil. No, lahko bi pa nastavili vršilca dožnosti odgovornega urednika. Se je bil v tem smislu vršilec dožnosti. Ja, je bil, ampak dokler se ne najde kandidat, ki bi ga podprl aktiv dela v zadostni meri, ne v 10%. Še nekaj bi vas rad opozoril. Seveda je jasno, da če vzema časopis, ki je izgubil v zadnjih 2 letih 15% naklade, in če si koliko toliko pošteni, moraš povedati, da ta časopis čaka vrsta resnih sprememb, ki jih bo nujno izvesti. In seveda je jasno, da to povzroči nek revolt med novinarji. In še posebej je bilo jasno, da bo zelo težko dobiti podporo, če prideš časopis od zune, z konkurenčne hiše. In ta rezultat, ki sem ga takrat videl, niti ni bil tak strašen. Tisto, kar je bil moj problem, je bil glavnem to, kar je znano, da sem bil pred tem med tistimi novinarji, ki so zelo ugovarjali temu, da je prejšnja oblast dosegla, da je bil na nacionalni televiziji, na javnem zavodu, ukinjen institut soglasja, zato so lahko imenovali pač urednike, ki so jim bili politično bolj povšeči. In ker sem tam proti temu protestiral, sem zaradi nekih načelnih razlogov imel za tem glasovanjem resne pomisleke to vrste, da ne bi prišlo do te zlorabe. Jaz mislim, da v tem primeru ni šlo za to, sicer. Ampak zato sem tudi takrat ponudil odstop in odločal, tudi ni predsednik uprave o tem odstopu. O imenovanju je takrat odločal nadzorni svet. In bili so za to 3 člani, 2 sta bila pa proti. Predstavnika zaposlenih sta glasovala proti oba. Ženja Lejler, ki je zelo cenil, je bila proti novinarskega dela in tudi predstavnik tega ne novinarskega dela je bil proti. Če gremo malo na združenje, da se odmaknemo od dela, ne? Sej, ja se še recimo vrnemo zaradi recimo sojenja Grah, ne? Ampak zanima me združenje novinarjev in publicistov Slovenije. Ti si med pobudniki, ti si predsednik.
Tako je, kako funkcionira, nekaj časa je trajalo. Mi smo že, kdaj smo se jaz pa ti, enkrat smo se srečala, pa smo se pogovarjala, to še mislim na pol leta nazaj.